Šarčevo vlado sestavlja 16 ministrov in ministric, prihajajo pa iz 5 parlamentarnih strank. Liste Marjana Šarca, Stranke modernega centra, Socialnih demokratov, Desusa in Stranke Alenke Bratušek. Imenovanje 13. slovenske vlade je že dopoldne v parlament privabilo številne poročevalske ekipe, tako da je bilo ves dan zelo pestro. Pestre in raznolike so bile tudi izjave poslancev, glede podpore vladi. Vse v duhu, kateri politični opciji pripadajo. Težko bodo vladali. Kot rečeno, prej so 3 težko skupaj sedeli za isto mizo, sedaj dobivamo še 3 nove obraze. Skratka, jaz pričakujem, da bodo imeli ogromno problemov pri vsakodnevnem upravljanju političnih zadev. Jaz mislim, da nobenega presenečenja ne bo. Vlada bo potrjena in upam, da bo uspešno začela svojo delo. Pa v glavnem preko dialoga doseči to, da se bo ta koalicijska pogodba realizirala v dobro državljanov. Zdaj, Levica bo korektiv. Imamo kar nekaj ministrov, ki so že bili v prejšnji vladi in vemo, kaj od njih lahko pričakujemo. Za mene je 13 številka srečna številka. Mogoče pa to tudi pomeni, da ta vlada ne bo zdržala do konca, pa da bomo šli v mirno v 14. slovensko vlado. Dobre volje je bil v hramu demokracije novi obrambni minister Karl Erjavec. Veliko bolj resno pa je deloval gospodarski minister Počivalšek. Dobro se zaveda, da odprta fronta napram gospodarstvenikom za novo vlado ni dobra popotnica. Jaz verjamem, da bo ta vlada v tej sestavi naredila vse, da ostanemo na predvidljivem in pa konkurenčnem poslovnem okolju. V kakšnem ozračju pa se bodo nadaljevala pogajanja med Slovenijo in Hrvaško o implementaciji mejnega sporazuma med državama. Bistveno je to, da ko se lotevamo teh političnih in tudi pravnih vprašanj, ne poslabšamo dobrososedskih odnosov. Odnosi znotraj vladne ekipe bodo pomembni za njeno uspešnost, ali kot je izpostavil predsednik vlade Marjan Šarec. Pomembno bo prevzemanje odgovornosti ljudi, ki so v tej vladi. Kaj pa od vlade pričakujejo novomeščani? Da bi bilo vplačilo po delu, tiske dela naj bi dobil to, kakor zasluži, tiske ne dela bi lahko šel. To je prvo, ker jih je veliko v zdravstvu. Zdravstvo v glavnem pa sodstvo, ja, to kaj pa ne bom nič govorila. Da bi lahko imeli trgovci naprimer več dopusta, ne? Večje plače, da bi bile nedelje zaprte. Ko govorijo, da lahko od 16. oziroma 15. leta delaš med počitnicami, ne? Pol se pa izkaže, da moraš biti polnoleten. Sem pa mnenja, da bi moglo ljudstvo voditi vlado, ne vlada ljudstvo. Ena vlada nekaj dobrega naredila, tako pa tudi ta ne bo. Pokojencem odtrgujejo, invalidem odtrgujejo, pa to ne moreš verjeti. Nič koristnega ne pričakujem od njih. Že tudi jaz sem študent zdravstvene šole tukaj v Novem mestu. In pač vemo, ne, vsi srednje medicinske sestre grejo stran in bi bilo treba to spremeniti. Več kot očitno je pred novo vladno ekipo veliko izzivov, kako uspešno bo, pa bo pokazal čas. Več o njeni zaprisegi pa v jutrišnjih novicah.